Živijo ekipa, evo, pozdravljeni v še enem podcastu s Karizmi. Po dolgem času sem spet nazaj, z nami pa en zelo poseben gost, ki se ga pravzaprav izjemno veselim. Mislim, da mi je pisan na kožo. Gospod Zorko Bajc. Bog daj, gospod župnik. Hvala za povabilo, pozdravljeni. Za tiste, ki ga ne poznate, gospod je piranski župnik, kar je idealna priložnost, govorimo o potovanjih in v nekem turističnem smislu. Je Piran eno od osrednjih pretočišč tega gibanja v Sloveniji. Gospod je župnik, kar pomeni, da je duhovno zelo dobro orientiran. Je pa gospod Bajc, ki smo ravno pri orientaciji, tudi popotnik, kar ponuja izjemno izhodišče za debato. Sploh, če izhajamo iz Oskarjeve temeljne premise, da je vsako potovanje v resnici tudi duhovna akcija. Zagotovo, ja. Pa se strinjate s tem? Res je, ja. Zdaj, to bi mogoče tako prvo vprašanje, mogoče malo filozofsko, malo psihološko ali pa psihoanalitično. Zakaj bi človek, ki mu to zaradi nekih ekonomskih razlogov ali pa zaradi razlogov preživetja tega ni treba početi, sploh potoval? Jaz osebno vidim po potovanju samo širjenje, ne samo znanja, ampak izkušenj, spoznavanje sveta in v bistvu spoznavanja zemlje, na kateri živimo, ki je tako majhen delček v tem vesolju, in se mi zdi škoda, da ne bi izkoristil svojega življenja tudi zato, da bi spoznal ta tako imenovani planet Zemlja, ki če ga gledamo dalje še na pikica, ampak je naš dom. In se mi zdi z tega vidika nujno potrebno, tudi za mojo osebno rast se mi zdi, da spoznavam druge kulture, druge načine življenja, druge civilizacije in enostavno se mi zdi, da je to taka obogatitev človeka, ki jo težko kakšna druga stvar prinese, da jo začutiš in tudi kasneje iz tega tudi živiš. No, tako da meni potovanja so že od majhnega bila pisane na kožo, žal kot otrok doma pač nismo imeli pogojev za potovanje, smo bili na kmetih, potem študentska leta, vemo, kako je finančno, človek potuje tisto na štop. Ampak potem, ko se osamosvojiš, pa sem se pa nekje odločil, prav zavestno, da vse, kar prišparam tisto leto, gre za potovanje in se mi zdi, da je to največja naložba. In tudi v bistvu, če gledam tako malo presežno, edina stvar, ki bom nesel na drugi svet sabo. Spravi spoznanja, doživetja, občutki, spomini. In tako je moja filozofija ratela že zadnjih več kot 20 let, da vsako leto eno potovanje za dušo in za spoznavanje sveta okrog sebe. Kako izbirate destinacije? To je mogoče zanimivo, po kakšnem kriteriju človek, ker to že nekaj pove o človeku ali pa v njegovem iskanju. Ja, včasih so čisto ključne, včasih pa premišljene. Včasih so individualne, se pravi, da potujem sam, včasih skupino z agencijami, tako bom rekel, odvisno od leta, od več dejavnikov vpliva, tudi glede na čas, ki ga imam na razpolago. Pač kot župnik uradno imam sicer pravico do dopusta, ampak ta dopust je težko izboriti, ker ne moreš napisati na cerkev, pri nas bi rekli kjuzo, periferije. Ne umirajte med 1. in 19. oktobrom, ne poročajte se. Čeprav, kot zanimivost, lahko to rečem, da že nekaj let, že kar več kot 10 let, ko grem na potovanje, nobenim Pirančan ne umre. So rekli Pirančani, ko so to pogruntali, gospod, vi kar pete, kadar vas ni, smo najbolj sigurni, da bomo vsi ostali živi. Tako da so določene stvari, ki jih moraš organizirati, dobiti zamenjave, termine ta prava poiskati in potem na osnovi tega, kar je v tistem času, v mojem primeru bolj jesenskem, na voljo, se pa odločam za druge kontinente, druge civilizacije. Tako sem začel v štartu recimo z Južno Ameriko, predvsem pa Srednjo Ameriko, potem sem se malo bolj fokusiral na Azijo, na Bližnji vzhod. Zdaj pa zadnjih par let sem bil tudi tu, Afrika je taka še neraziskana. S seboj ste prinesel, bom rekel, fotoknjigo, eno tako, in jaz jo listam, gledam odlične fotografije in tako
v eni taki skromnosti ste pozabili povedati, da so to vaše fotografije. Ne? Ja, no, jaz ena od stvari, ki jo rad počnem, je fotografiranje, to že od malega in mislim, da je ravno letos je 20 let, ko sem prešel tu na digitalno fotografijo, prej sem kot študent in tudi kasneje v glavnem uporabljal diapozitive. In fotografija se mi zdi tak oseben izrazen inštrument, preko katerega se lahko tudi izrazim. Tako da s tem pa želim tudi prikazati drugim, prinesti to lepoto, ki jo vidim, ki jo občutim in vedno ta potovanja na nek način vključim, tako da tudi drugim, tistim, ki jim ni dano ali pa ne morejo potovati, da jim lahko prinesem delček drugega sveta in se mi zdi na tako obogatitev. Meni osebno pa tudi za mojo dušo, če mi uspe dobra fotografija, da jo naredim, je to mi veliko pomeni. Tako da zato tudi zadnja, mislim, odkar potujem, potem izdelujem fotoknjige in pripravljam včasih diaprojekcije, sem ve nekoč, zdaj pa sodobno tehniko se da to super predstaviti z videi, z glasbo, s podložjem. Mislim, tako da je neka stvar obogatena in ima malo dodane vrednosti. Vi ste študirali tudi film, če se ne motim. Ja, tega zdaj že nekaj let. V bistvu je bilo čisto naključno, kaj je bilo, leta 98. Ja? Me je takratni moj škof, gospod Metod Pirih, poklical v Koper in rekel, greš študirati. Jaz sem rekel, kaj pa? Še enkrat, ne? Ja, jaz sem imel vmes že 6 let kapljan v Postojni, v Tolminu in sem pričakoval, da bom postal nekaj župnik po tolikih letih. In me je čisto presenetil, rekel, ne, rabimo nekoga v škofiji, ki bo skrbel za sakralno dediščino, se pravi, imamo komisijo za sakralno dediščino, toliko cerkva je treba pač pravilno obnavljati. In ker je vedel, da me nekje veseli umetnost in tako je rekel, boš ti šel študirati. No in na ta način sem jaz potem pristal za 2 leti v Rimu na Papeški univerzi Gregoriana. Jasno, da ko sem prišel v Rim, nisem znal razen buongiorno, več italijansko, se je bilo treba najprej italijanščino naučiti. Ampak ker sem bil že v Rimu, sem rekel, dobro, zdaj škof me je poslal študirati umetnost, se pravi kulturno dediščino, kaj pa če bi še kaj poiskal zase, kar še mene bolj veseli, to je fotografija, film. In hvala Bogu, na isti univerzi sem našel potem še eno smer, multimedijsko, se pravi, in tako da sem potem vzel 2 smeri sočasno in sem nekaj študiral za škofa, nekaj pa zase, hkrati pa zdaj to prepleteno eno z drugim. Bravo. Tako da, ja, no in potem sem pristal v Piranu. Ker to pomeni, da imate ta pogled režiserja tudi na nek način, da vas to zanima kot fotografa. Ne? To, kaj lahko človek zajame v objektiv svoje zavesti, tako rekoč, ne, če rečemo. Točno to, ne. Tukaj je velika razlika, ne, ko mi vidimo stvari tako, ko jih pa gledamo skozi objektiv, s kompozicijo in z neko, bom rekel, umestitvijo. Velikokrat mi reče ljudje, ne, ko potujemo skupaj, ne, pa pokažem fotografije. Ja, kje si pa to videl? Pa, kje je to bilo? Sem rekel, smo bili skupaj, ne? Ja, jaz tega nisem videl, ne? Ker na fotografiji ti izpostaviš nek detalj, ki ga morda nekdo prej ni videl, ne šel mimo njega. In s tistim detaljem lahko veliko poveš, če ima še neko ozadje. No, na ta način je to res, jaz moram reči, malo sem poklicno deformiran in težko potujem, če nimam fotoaparata pri sebi, ker želim ujeti tisti trenutek in ga, pa ne samo zaradi sebe, ampak tudi zaradi drugih, da ga lahko delim z drugimi in kasneje, ko pridem domov, ponovno podoživljam. Tako da to mi je veliko krat res pri srcu dozamem kriv ali pa si zavrtim, bom rekel, video, ki sem ga naredil in še enkrat odpotujem tja, kjer sem bil. No, ampak ravno ta, omenili ste to naravnanost ali pa to teženje človeka ali pa vas osebno k detajlu, ne? To se mi zdi tisto, kar pravzaprav usmerja tudi potovanje samo, ne? Ker ti, ko potuješ, ne potuješ z neko naravnanostjo, ne? Nekateri ljudje opazijo to, nekateri ljudje opazijo samo tisto, kar lahko kupi denar, nekateri ljudje opazijo stisko drugih ljudi, veselje drugih ljudi. Kaj recimo, s kakšnim objektivom potuje človek, ki je po poklicu
župnik, torej človek, ki je pravzaprav po poklicu duhovni usmerjevalec človeka. Ne? To mora biti verjetno drugače, kot je to me zanima. Ne? Vse imamo več ali manj skupne stvari, bom rekel, moče pri meni, ali pa pri, ne vem, zdaj, če smo pri duhovnikih, moče imamo malo več fokusa na ljudi, recimo. Jaz predvsem, ko potujem v druge civilizacije, v druge kulture, se mi zanimivi obrazi, ta izraz, bom rekel, ki ga imajo ljudje, kako živijo. Hkrati pa rad tudi primerjam različne religije med sabo. Bom rekel, po različnih carinah, ko sem potoval, se mi zdi tudi po tem vidikom, da iščem skupne točke s krščanstvom, z našo vero, z našo tradicijo in odkrivam stvari, da so nam v bistvu vsem veliko več skupnih kot tistih, ki nas razdvaja. Ker jasno, poznati moš tudi zgodovinska ozadja, bom rekel, v določenih kulturah, zakaj je kakšna stvar v kakšno smer je šla, ampak do zdaj moram reči, da posod, kjer sem se znajdel, pa tudi glavno so posod vedeli, ali prej ali kasneje, da sem duhovnik, da sem kristjan, in nikjer nobenega problema nisem imel. Potoval sem tudi po arabskih deželah veliko, ali pa recimo v Indiji, kjer je v glavnem hinduizem, ne. Vedno sem imel občutek, da so me ljudje sprejeli in nisem skušal tudi njihov način razmišljanja sprejeti in razumeti. In kar mi je najbolj zanimivo to, se mi zdi, da s tem, ko človek se srečuje z drugimi kulturami in tudi njihovo filozofijo, mentaliteto, vidiš, kako mi včasih zahodna kultura, evropska kultura ostaja ujetnik samega sebe. Ja. In hoče in misli, da smo dosegli največ in da smo najbolj pametni in da vse vemo in da vsi ostali, ki delajo drugače kot mi, da pač niso na isti ravni z nami. Absolutno, ko potuješ, vidiš, da se imamo marsikaj tudi mi za naučiti od drugih. In kar je fascinantno, ko vidiš, da določene civilizacije so neodvisno od Evrope prišle do istih dosežkov, zaključkov, recimo, ne vem, gledamo Srednjo Ameriko, inkovsko, majovsko civilizacijo, azteško, ali pa ne vem, ali pa indijsko, da ne govorimo o recimo perzijski kulturi, ne, v Iranu, ki me je fascinirala. Tako da eno samo ta univerzalizem tega, bom rekel, te duhovne nadstavbe vseh ljudstev po svetu je pravzaprav noro fascinanten. Ne? Ja. Če primerjaš tudi neka, recimo, stara verstva tega slovenskega prostora in, kaj pa vem, amazonskih plemen, ugotoviš, da so imeli skoraj do pičice enako kozmologijo. Ja. Ja. To je zanimivo. No, mislim tudi, ko sem srečeval z Aboričini v Avstraliji, bom rekel, njihov koncept vesolja, mislim, stvarstva, čas time, dream time, kako oni to skozi sanje in vse ostalo, ampak na koncu vidiš, da prideš tudi v bistvu do bibličnih tem oziroma zgodb, ki so univerzalne in ki so nastale dejansko zdržijo. So zdržale pred 5000 leti in sem pripričan, da je tudi čez 5000 let še vedno imele svoj naboj. Ja, samo nabor besed, ki jih opisuje, nekoliko drugačen. Drugačna metaforika. Tako. In važno je pa to, da ne gremo v dobesedno razumevanje, to je isto pri Svetem pismu, ampak moramo poiskati pravi pomen. In kot sem rekel prej, v bistvu se vživeti v tisti čas, ko je bilo to napisano, v tisto kulturo, in potem lažje razumeš, zakaj je na kakšen način je bilo podana neka resnica takratnemu človeku. Tako da meni je to vse to skupaj ena sama obogatitev in vedno znova, ko mi čakam svoje obdobje, da No, ampak so pa lahko take izkušnje tudi, bom rekel, taki uvidi so lahko tudi transformativni na predvsem boleč, na neprijeten način. Recimo, sploh če izhajaš, jaz se spominjam Oskarjeve zgodbe, kako je šel takrat prvič v Indonezijo na tisto svoje transformativno popotovanje, ko se je začel spraševati in srečevati s temi drugačnimi kulturami in
se mi zdi, da vsakdo izmed nas zahodnjakov na podoben način to doživlja. Ti prideš tja, ti si vzgojen in narojen v neko okolje, ki časti določen sistem vrednot. Ne? In mi, zahodnjaki, si domišljamo, da smo s tem svojim materialnim svetom dosegli nek bivanjski maksimum, ne? In potem ti prideš tja. Itak potovanje je že samo po sebi nek luksus, ki si ga lahko privoščiš, ko so ostale hierarhične potrebe zagotovljene. Ne? Ti prideš tja z dragim telefonom, z nekim denarjem na računu, z nekim skupom dela, ki te čaka doma, in potem vate udar tisto, kar bi ti po svojih kriterijih moral pojmovati kot absolutno revščino. Se pravi, vse življenje si prizadevam, da ubežim temu, da ne bom tam, kot so oni v Indiji, tam na robu ulice. Ampak pogledaš tiste ljudi v oči, ne? Vidiš, že tega manjka veliko. Vidiš eno veselje do življenja, si začneš spraševati. Točno. Kaj imajo oni, kar jaz nimam, ne? Ja. To se meni zgodilo, ko sem šel prvič na Andamanske otoke. To so otočje, ki spada sicer pod Indijo, ampak je dosti ven iz Indije, ne, proti Mjanmaru in Tajski. In na tem otočju živijo še skupnosti Džarava. Zadnje leta je bilo zelo aktualno en otok Sentinela, ker so enega misionarja tam ubili in tako naprej. Oni so zelo izolirani na tem otoku. Ampak večina tega ljudstva, mogoče jih je njih 300, ne vejo točno, živi na tem večjem otoku in imajo svoj rezervat. In so dejansko ločeni, kolikor je možno, jih skušajo zaščititi, ne? Ker to je ljudstvo, se pravi, govorimo smo vzhodno od Indije, ampak ljudstvo, ki je zelo podobno pigmejcem, se pravi, nizke rasti, črni, skodrani, tako da antropologom ni jasno, kako so se pojavili med 40-50 tisoč let nazaj, očitno prišli iz Afrike. In živijo na ravni tako rekoč kamene dobe, poznajo samo ogenj in nič drugega. So nomadi, niso poljedelci, nimajo živine urejene nič. In enkrat sem imel priliko, ker smo mogli prečkati to območje, enih 40 kilometrov džungle, ampak ker je sredi cesta, ker moraš voziti v konvoju, ne smeš ustavljati. In sem imel srečo dvakrat, ko smo prečkali to področje, da sem iz oči v oči videl te ljudi, ki so slučajno prišli preko ceste, prečkali cesto. Ne? In točno se spomnim, jaz sem se vozil v džipu noter, od zadaj, in sam pred sebe razmišljal, jaz sem zdaj tukaj sredi ničesar, s telefonom, s fotoaparatom, GPS-om, vse imamo, ne? In tukaj okrog mene živijo ljudje, ki nič nimajo tega, ne? In kaj nam je skupno? Se rekel, sam pri sebi, ne? V bistvu vsi si želimo varnost, vsi si želimo srečo, ljubezen, sprijetost, te osnovne vrednote. Mi se imamo, zdaj jaz se tukaj vozim, mi smo prišli na Luno, mi se imamo, da smo dosegli že ne vem kaj, ampak kaj smo mi, čeprav nas loči 40.000 let, mogoče civilizacijsko med njimi, a smo mi naredili toliko naprej kot človek? Nismo. Ne? In v tistem trenutku pride... Zgubili smo, ne? Ker mi smo zgubili. V bistvu smo s to hipermodernostjo izgubljamo skupnost, izgubljamo sami sebe, sočloveka, tisto primarno človeško. Ne? In pride nasproti v tistem trenutku ženska z 3 otroki in se nasmeje, pač nismo mogli, ni dovoljeno ne slikati, se snemati, ampak samo ta nasmeh skozi oči. In ko sem gledal, mene je, nisem stresno, jaz sem se čutil prav, kako bi rekel, hkrati srečen in hkrati v zavedanju, kaj vse dejansko meni in ostalim manjka, kar oni imajo. In mi strmimo vedno več in nikoli ne pridemo do tega, da bi rekli, zdaj smo pa dosegli cilj, bodimo srečni. Oni živijo s tistega in so srečni. In ne rabijo drugega. Mene je bilo to ena taka, kot da bi me nekdo brcnil, bi rekel, zbudi se. Zdaj bomo malo zašla s teme potovanj, ampak ste odprli tako čudovito temo, moramo to razčistiti na kratko. Kje se vam zdi, da je človeštvo zašlo
v katerem trenutku, ne, zdaj pustimo zdaj družbeno-politično gibanje, čisto v nekem razvojnem smislu, je bilo to s kmetijsko revolucijo, ali je bilo s tem, ko smo začeli kopičiti, ko smo potrebovali institucije, mesta, ki je postalo blago, osišče našega življenja. Kje smo se izgubili? To je dosti težko vprašanje. Mislim, ni tako enoznačno odgovor, da se mi zdi, da bi lahko dosti govorili, ampak ja, ne vem, v naravi človeka je, da hoče, pač se organizira, se skuša napredovati, kar je super, ne, mislim, na ta način to se mi zdi pozitivno. Konec koncev smo, zdaj govorim kot duhovnik, ustvarjeni po Božji podobi, ne, in Bog je stvaritelj, se pravi, nam je dal možnost, da tudi mi nekaj ustvarjamo, tudi to je naša poklicanost. Vprašanje je, kaj je zdaj ta kreativnost? Kaj je v bistvu še in kaj je tisto, kar je potem že pohlepo oziroma se ostalo. Ker pa človeka potem, ko skuša človek izkoristiti drugega, zato da bo sam več imel. Ne? Mislim, da v teh prvotnih skupnostih ni bilo, ali pa zelo malo. Ne? Tukaj smo postopoma, mislim, šli v malce stran. Ja, no jaz razmišljam na tak način, da če je, da ste dve temeljni čutenji človeški, ne? Eno je ljubezen in na drugi strani je strah. Ne? Ja. In če je Bog ljubezen in kopičenje izvira iz strahu, potem je jasno, čigavo delo je to. Ne? Ja, točno. Ja. In problem je v tem, da pač strah, psihološko vemo, da je najbolj osnovno čustvo, ne, ki hkrati lahko varuje človeka, ampak po drugi strani pa lahko naredi veliko škode. Ne. Mislim, strah v smislu, če zato se mi zdi, no, zdaj, če smo spet v primerjavi z verami, religijami po svetu, ne, kar mene recimo najbolj prepriča, ne, v krščanstvu je to, ker ima Boga kot ljubezen. Ne. Se pravi, bom rekel, absolutno pozitivno dobro. Nekaj, kar čemu se lahko predaš. Ne. Jasno, da tukaj kot človek vedno ješemo, mislim, delamo stran poti, ampak ideja Boga kot absolutne ljubezni, absolutnega dobrega je, se mi zdi, in tudi razvoj tega koncepta skozi zgodovino, ne, že iz judovstva naprej potem krščanstvo, se mi zdi. Ko primerjam, pač, ko se rekel, ne vem, z ostalimi monoteističnimi religijami, pa tudi politeističnimi, ki se srečuješ, ali pa konec filozofskimi smeri. Men budizem se smatra bolj kot filozofija, kot način življenja, ne kot religija. Ne vem, lani, predlani sem bil na Butanu, je bil en tak zanimiva izkušnja, ker je večinoma budističen, ne. Za hec, ja, sem zvedel, ko smo šli čez, ne, da je v glavnem mestu en katoliški duhovnik. V tem trenutku se je za 100% povečalo število duhovnikov v Butanu. Ja. A ste kdaj razmišljali, seveda ste razmišljali, ste duhovnik, ne, kako bi opisali koncept romanja? Kakšen je motiv romanja? Romanje kot en tak arhetip potovanja. Ne? Ja, v bistvu se tu je, ne. To je, ker beseda vemo, romanje, odkje pride Roma. Gremo v Rim, ne. Ampak ja, mislim, da je, ja, pri romanju je vedno imeti moš nek cilj, ne, ki se ga zbereš. Ja. Zdaj, v sodobnem času poznamo ta romanja, ki so najbolj znana Camino, ne, ker grejo v bistvu ljudje moče ne toliko zaradi cilja, ampak zaradi same poti, ampak včasih, mislim, v preteklosti je bil pa cilj važen. Ne vem, romali so v Jeruzalem, Rim, pa smo imeli v srednjeveku, ne vem, v Kelmorajn so rekli. Ja, ne vem, človek v bistvu se mi zdi, konec koncev, eno celo naše življenje, se tudi gledamo, je eno potovanje romanje, ne, s cilju. In se mi zdi, to je bila vedno ena prispodoba, ne, ki so ljudje vzeli kot prispodobo svojega življenja. Romah določenemu cilju. In na tem romanju, jasno, ne, romanje ni samo zabava, vsega drugega, ne.
Doseči cilj je pa potem si vrhunec, ampak na poti veš, da te čaka. Ja, ampak to je blazno zanimivo zastavo. Zdaj upam, da ne bom predrzen z vprašanjem, kaj je cilj. Mislite pri romanju ali pri življenju? Dejva reči romanje skozi življenje. Ne? Rekli ste tudi skozi življenje romamo proti nekemu cilju. Ja. Zdaj, jaz, če kot kristjan gledam, meni je cilj, se pravi, doseči večnost na način, da svojo pot na tem romanju čim bolj oplemenitim in da poskušam ugotoviti, kaj je tisto, ker jaz sem prepričan, da nisem tukaj na svetu brez, bom rekel, samo z stvar nekega naključja, ampak z nekim jasnim namenom, poslanstvom. Zdaj je pa moj cilj, da ga odkrijem, kaj je to moje poslanstvo. Zdaj, če skušam to uresničiti v svojem življenju, ne, sem potem v bistvu dosegel to, da sem izpolnil svoje poslanstvo tukaj. Razumem. Ampak cilj mi je potem biti, bom rekel, to je pot, ne? Ja. Cilj je pa onkraj te poti, ne? Ki je pa, mislim, zdaj pa spet, ne, tukaj pristopamo potem v transcendentnost, ker in v nekaj presežnega, kjer pa ne moramo več operirati z našimi pojmi, besedami in podobami, mislim, jih lahko uporabljamo, ampak so prešibke, da bi lahko izrazili to, kar je. Ampak spet lahko uporabljamo prav različne potovalne moduse, kot eno tako metaforo potovanja. Ne? In greva, tako rekli ste, v življenju mora človek recimo prepoznati svoje poslanstvo in ga skušati nekako materializirati v tem snovnem svetu. Ja. Ne? In je s tem nekako izpolnil svoje bivanje na tem. Ja. Ne? Ampak tukaj pa vedno znova trčimo ob, kako bi rekel, neko protislovnost ali pa prekletstvo pričakovanj. Ne? In spet, če greva čez potovanja, ne? Če pogledava, kakšen je trg potovalnih produktov, pa ugotoviva, ne? Da imaš najbolj osnovna potovanja, so potovanja, kjer je vsak korak predviden in zagotovljen. Ne greva midva zdaj nekam v all-inclusive hotel, jedla bova bife z vso mogočo hrano, vsak dan bova imela bazen temperiran na 32 stopinj brez bakterij in vrnila se bova 10 kg težja in sva rekla, obklukala sva, ne, se pravi, res, da ni bil cel bog nekak, ampak je bila pa cela zgodba, se pravi, vse, kar sem pričakovala, se je dejansko zgodilo. Ja. In pa, recimo v tem primeru potem na koncu si zadovoljen, recimo, ne? Ampak problem je potem tem, imaš pa bolj nore potovanje, recimo z Oskarjem v puščavo, ne, ker dejansko ne veš, kaj se ti bo zgodilo v naslednje pol ure in potem ti reče Oskar, da moraš spati na tleh. ali pa Etiopijo, kot lani z Oskarjem isto, na prostem, pod zvezdami na vulkanu, ki je čez 3 dni eksplodiral, ne? Ali pa v Amazonijo, kar z Oskarjem letos počneva. Ne? Kakšna je zdaj razlika med tema dvema idejama ali pa med, bom rekel, med naravnanostjo uporabnika enega potovanja pa drugega potovanja? Pa ne, da bi hotel reči, da je eno boljše, eno slabše. Ne, ampak mislim, tukaj je, ne vem, zdaj verjetno že v štartu od popotnika oziroma človeka, kakšen cilj si zastavi, ali zdaj hoče imeti, za moj pojem, ta prvi način, ki ste ga povedali, je zelo nizek v pričakovanjih, biti na varnem, biti sicer videti nekaj drugega, ampak hkrati ostati v svojem mehurčku, v svojem načinu življenja. Ne? Ja. To zame osebno ni potovanje, bom rekel, če greš v luksusni hotel, ker imaš vse na voljo, oziroma celo še moče več, kot doma. Ne? Ja. Kot sem prej omenil, meni je izziv iti med ljudi in se prepustiti dejansko, vse imaš nek plan, tudi agencija ga ima pripravljenega, ampak pri takih potovanjih nikoli ne gre vse po tistih točkah. In večinoma ljudi, hvala Bogu, s katerimi sem potoval, res redke izjeme so, da tega ne zastopijo, če gre kaj narobe, ne, da se potem pritožuje. Ja, pa to je bilo napisano, pa tega nismo videli, pa to je bilo tako. Ja. Večina ljudi, ki na tak potovanje gre, ve, da mora sprejeti in da je vse, bom rekel, vse vzeli za dobro. In skušaj iz tistega, tudi če gre nekaj narobe, se ti pokvari avtobus sredi puščave. Enkrat sem me tako zgodilo v Iranu. Ja.
Vse, ko gledaj, zdaj, gotovo pol dneva ne bo drugega prišlo, dajmo izkoristiti sam pri sebi, se rekel. Sem vzel fotoaparat in se šel raziskovati okoli. In sem najdel stvari, ki jih drugače ne bi najdel. In sem šel svet na avtobus, program se je spremenil, ampak jaz sem imel super izkušnjo, kljub temu, da smo ostali sredi ničesar. In tukaj se mi zdi, da v življenju je podoben način. Če ti pričakuješ, da bo šlo življenje vse gladko, boš razočaran, totalno, je skozi nezadovoljen, sam s sabo in z okolico in skozi boš negativist, in to me dejansko zelo žalosti, ker današnji družbi tega tako dosti, ker vsi pričakujejo, da bo vse šlo perfektno in če nekaj ne gre, so vsi drugi krivi. Še dlje, vsi se ves čas, sploh zdaj v času družbenih omrežij, kjer smo postali osebne blagovne znamke, eden drugega na Facebookih in Instagramih prepričujemo, da nam gre skozi življenje vse gladko. Tam vidimo samo popolnost. Vsi smo vedno v dobrem, vsi imamo lepo vreme, vsi imamo sonce na smučanju. To si prvošmo in potem se primerjamo, ko so otroci bolni doma, ali pa ko ti starši umirajo, ali pa ko zboliš, ali pa ko si slabe volje, ali pa ko si skregan s partnerjem. Tega ne objavljamo. Točno to. In mislim, da potem tudi v življenju, če si na to pripravljen, ga boš drugače sprejel, ker veš, da so vzponi in padci, ampak če imaš ti cilj pred sabo, boš speljal vse in se boš znal sprejeti tudi tiste težke trenutke in vedeti, da ne vem, jaz skušam, bom rekel, moja filozofija v življenju je, da skušam gledati stvari najprej pozitivno. In najprej mogoče pri ljudeh videti dobro, čeprav je res, da skozi leta, ko človek zori, marsikakšno grenko izkušnjo tudi doživi, in jo potem moraš predelati, da ne postaneš potem cinik, pa da ne postaneš ne vem kakšen hkrati zagrenjen, ampak da vseeno imaš, rečeš, ne, več je dobrega kot slabega. Dajmo videti dobro, ne samo videti slabo in tisto poudarjati. In problem današnjih medijev, vsega, mi smo skozi bombardirani v bistvu pri medijih, samo kaj se dogaja napačno po svetu. Tega je res dosti. Pa ko greš ti med ljudi, greš v Etiopiji, zdaj ko sem bil, ali pa tudi drugod, ko se z ljudmi srečuješ, vidiš, da je veliko povsod, veliko dobrega, lepega in samo vrednotiti moš in drugo pokazati. Ne vem, tukaj to je spet energija strahu. Se je dokazano, da ima devetkrat večji, oziroma devetkrat večji učinek ima slaba novica od dobre novice. Se pravi, rabimo 10 novic dobrih, da skoraj izenačimo z eno slabo, da rečemo, da smo kot tam. Ampak to je pač evolucijski dizajn naših možganov. Mi v praskupnostih smo morali, smo morali biti bolj pozorni na to, da lev nekje preživi, ki te je obvaroval tega. Zato je to, jaz se spomnim tukaj malo v hecu, zakaj sem se zapomnil, da je strah najbolj osnovno čustvo, ker sem pri maturi, pri psihologiji dobil to vprašanje in sem bil prepričan, takrat je zdaj ljubezen na osnovno čustvo, in sem falil. Jaz sem se zapomnil, da je strah isto najbolj osnovno čustvo. Lepa. Če se zdaj spet lahko recimo to poglavje tako zaključil, da rečemo, da človek, ki potuje skozi življenje ali pa skozi potovanje na način, da je odprt za neke nove izzive, nove situacije, nova spoznanja. Odprt in dejansko se ti zgodijo. Da je nagrada bolj zadovoljiva, kot če vedno delaš zgolj tiste prestrašene korake, ki ti bodo zagotovili tvoje pričakovanja. Mislim, fajn je imeti pričakovanja, ampak hkrati biti odprt. In če si odprt, jaz moram reči, da se mi toliko lepih stvari zgodilo, ko potem debatiram z drugim, rečem, kako to. Ne vem, enostavno se ti zgodi. Srečaš ljudi ali pa dogodke, karkoli, ker jih potem, ko se sam skupaj rečeš, čakaj, to je tako, kot da bi pisal scenarij za en film, ki je fikcija. Ampak ne, se dogajajo stvari, je pa res, jaz mislim, da
se večini ljudi lepe stvari dogajajo, samo mogoče nekateri ne znajo tega prepoznati in biti zavestni tega, da je to nek dar, ki jim je bil dan. In gre mogoče mimo njega. V želji iskati svoj cilj, ne? Ja. Spregledajo, mislim, jaz vedno pravim, ne vem, čudeži se vedno dogajajo, samo pozorni moramo biti na njih. Jaz to vidim v svojem življenju dol v Piranu kot župnik, zdaj že 26 let. So stvari, ki nikoli se ne bi predstavljali, da se bi zgodile, ampak v pravem času so se zgodile in so mi naredile, bom rekel, sem videl, da dejansko nisem sam, ne. Da dajem svojo energijo, ampak ta energija hkrati sproža veliko več, kot jaz sam zmorem, ne. In če tu vidiš, potem na koncu si srečen, da se rečeš, ok, gre v pravo smer. Gre v pravo smer. No tole, zdaj, če gledamo mi, recimo, greva kar k Jezusu, ne? Zdaj, če beremo njegovo življenjsko zgodbo, tako, kot da bi brali en blazno dober travel vlog, ne? Recimo, ti imaš čas na poti, ne? Betlehem, Egipt, on je bil Nazaret, Jeruzalem, viator, reka bi rekli, Jordan, ne, popotnik, ne? No, nisem na to. Kako je bil on naravnan kot popotnik? To se sprašujem, a je imel on, imel je dileme, seveda, ne? Lahko bi izbral drugačno pot, ne? Ampak je ni, ne? Kakšen tip popotnika je bil on, če gledamo to njegovo trajektorijo od Betlehema do Golgote, ne? Do Golgote. No, sicer mislim, da je bilo to, če tako gledam, potem tudi malo kasneje tudi apostoli, ne? Ki so njemu sledili, so postali v bistvu popotniki. So šli, ne? Ampak to je bil dejansko njegov, če rečem tako zelo, modus operandi, ker je vedel, da na ta način on mora priti do ljudi. Ja. Če hoče prinesti svoje sporočilo. Se pravi, gre za dinamiko, ne gre za statiko več. In jaz bom rekel, zdaj, nam rekel o potovanjih, ampak recimo, če gledam svoje duhovniško delo. Jaz, če bi bil samo v cerkvi, ne, Ja. v Piranu, ne vem, redko da bi kdo prišel v cerkev nekaj vprašati. Dejansko sem videl, da moram iti ven med ljudi, na druge pozicije, ljudje, kjer ni nič dejansko povezave s cerkvijo, ampak tam najdeš ljudi in jih lahko nagovoriš in potem pričakuješ, da bo pa morda kdaj prestopili prag cerkve, ne. Se pravi, tukaj gre za aktivno dinamiko, ne pa statiko, biti na nekem prestolu in čakati, da bo, in bom rekel, biti Jezus daleč od tega, ni bil nikoli, da bi on bil in rekel, lejte, jaz sem Božji sin, zdaj pa poslušajte, pridite k meni in bom, ne, on je šel in apostoli so to potem razumeli in šli in vidimo apostola Pavla, njegova potovanja po današnji Turčiji, Mali Aziji, Rim, mislim, vse dejansko ves svet, ki je bil takrat poznan, so oni prehodili, obdelali. Konec koncev, vključeno z Etiopijo, imamo v Novi zavezi dosti zapisov, ne, kako so Etiopci prihajali že prej v Stari zavezi, kraljica Isabe, kralju Salomonu, ne, in Zakaj ravno Etiopija? V takratni konstelaciji sveta, to me je vedno malo begalo, ne, oziroma Etiopija, ja, ne vem, Etiopija je bila, prvič, vemo, da je edina država, ki ni bila kolonizirana, dobro, tu govorimo za 200 let, ampak prej, to je v bistvu cesarstvo, ki je vsega, mislim, do 1. stoletja po Kristusu, ne. Se pravi, je bilo že zelo razdeljeno, bogato, profilirano, ne, in očitno, kolikor sem zdaj spoznal njihovo zgodovino, ne, oni so v Stari zavezi bili zelo povezani z Jeruzalemom, ne. In iz tega se je potem samo nadaljevalo in res ustvarili čudovite stvari, ne. In še to pol sem se malo pohecal, sem začel premišljati, sem rekel, vse, bom rekel, velike osebnosti svetovnih religij, ali pa dajmo reči, vsi veliki mojstri, ne, pa mojstrice, ne, Ja.
so vsi potovali. In pol sem rekel, bom vprašal umetno inteligenco, kdo je naredil največ kilometrov. Ne? Kaj bi rekli, kakšni so rezultati? Če damo zdaj tako le not, Abraham, Jezus, Mohamed, Buda, kdo ima največ kilometrov? Jezus gotovo najmanj po moje, ker je področje dosti majhno. Ja. Palestine oziroma Svete dežele. Mohamed jih je znal narediti kaj več. Buda pa mislim, da jih je po moje največ naredil. Ali sem falil? Bravo. Župnik premagal, ne, se je skladil, se pravi, umetna inteligenca ne laže, dejansko je podajal, ampak to zdaj pustimo, to so podatki po umetni inteligenci. Tudi že on mi je rekel, da so to približni. Ja, Buda naj bi jih naredil največ, ne, 45 let hoje po severni Indiji, današnjem Nepalu okrog 10 do 15 tisoč kilometrov ne bi naredil, ne. Potem je bil Mohamed 8 do 12 tisoč, potem sta pa Jezus pa Abraham sta pa tam med 2,5 pa 3 tisoč. Ja, mogoče so Abraham celo reče, da je če mogo priti zura na Kaldejskem, pa še kaj malo bilo, kaj pa sem, ampak ja, no, ampak, no, zanimivo. Ja. Destinacije, ne. Tako se mi zdi, da ni vse, kam gremo, kadar potujemo, ne. Da moramo imeti neko orientacijo zdaj, ampak orientacijo lahko razumemo zelo v enem takem naravoslovnem smislu, ali pa ta koncept razširimo še malo vertikalno, ne, v polje duhovnega, ne, orientacija. Ja, se pravim, za eno dobro potovanje, ne, ni vsako na isti ravni, bom rekel, ne. Za dobro potovanje se mora več stvari poklopiti skupaj, da rečeš, da je to resen presežek potem, ne, da ni samo zdaj neko, da vidiš samo neko drugačne pokrajino, naravo ali karkoli, ali pa srečevanje z ljudmi, ampak da ti pusti nekaj v tebi, ampak tukaj ja, malo gre tudi moče že malo, da se kakšno stvar pripraviš. In včasih tudi potrebno pripraviti, da narediš kot tabula rasa nekam, in ne poznaš nič. Fajn je, da imaš nekaj osnove, kam greš. Potem pa da se prepustiš. No, in meni kot rečeno, recimo eno zdaj, pa ne zato, ker je to zadnje potovanje v Etiopijo, ampak mi je pustilo res bogat pečat. Konec koncev tudi, ker sem se dol spoznal nekaj ljudi in smo ostali v kontaktu. Ne? In smo v kontaktu na nek način tudi, ko vidiš, že lahko nekaj pomagaš, sicer malenkostno, ne, glede na to velike potrebe, ki so, ampak se čutiš potem mogoče malo koristnega, da nisi samo nekdo, ki je prišel nekaj pogledati, poslikati in se umaknil iz njihovega življenja, ampak da skušaš nekaj pustiti ali pa slediti kasneje, bom rekel, ne vem. To se mi tudi podobno izkušnja v Indiji, ko sem bil v Kalkuti ali pa v drugih mestih. Se navežejo stiki in se mi zdi fajn. No? In zdaj tisti, ki so lahko prišli, potem so prišli tudi na obisk v Slovenijo, v Piran, tisti, ki tega ne morejo, pomagaš ti na nek način, da lažje tam preživijo. Tako da se mi zdi, da vsaka potovanja ima tudi nekaj tega solidarno, ne vem, kako bi rekel prav, ne, empatije, no, kolikor lahko, če enemu pomagaš, je že dosti, no. Ne vem, da ga nekoga spraviš, predvsem v teh deželah, ne, vidiš, kakšna želja je po znanju, ljudje bi radi hodili v šolo, radi bi imeli izobrazbo, ne, pa nimajo sredstev, ne. In če recimo enega otroka spraviš, ali pa dva, da jim omogočiš, da končajo osnovno šolo, pa srednjo šolo, se mi zdi, da imaš zadoščenje pri sebi. Pa nekaj dobrega si naredil. Skratka, da ima že samo potovanje tudi neko to naravnanost. Ampak zato se mi zdi, da mora priti prav trenutek, oziroma moraš biti odprt. Ne? Jaz nikdar ne bom pozabil mojega potovanja, ki me je na ta način obrnilo. Tudi do neke točke v življenju sem potovanje razumel kot pač eno od manifestacij nekega obdobja zame. Ja. In potem nikoli ne bom pozabil, smo enkrat z družino,
smo rekli, si bomo prvič privoščili neke tropske počitnice, malo po zimi, ne gremo na Mauritius. Ne? In mi zakupimo to potovanje in seveda agencija ti proda čist legitimno in pošteno ti proda neko tropsko obdobje, kar dejansko tudi je neka peščena plaža, neko toplo morje, neki kokosi, neko koktejli, ne, in tako naprej. Ampak jaz sem začel med tem, ko bom potoval tja, sem rekel, da ne bom kot nek bebec tja vletel brez vsakega znanja, sem želel prebrati malo zgodovine tega otoka, ne, zakaj zdaj tam hindujska vera sredi Indijskega oceana na nekem afriškem otoku in tako naprej. In bolj kot se je bližalo to potovanje, z več znanja sem bil opremljen, da pravzaprav potujem tja na nek otok s totalno zanimivo in kruto in pretresljivo zgodovino. Nek otok, ki je daleč od nekega tropskega raja, ki je pravzaprav monokultura sladkornega trsa, ki je v lasti 5 močnih družin, ki so si ga celo zgodovino Angleži pa Francozi prodajali, kjer je ena grozna in trpka zgodovina, ki pa seveda spet tam pregnetla ene čudovite ljudi, ki so spet zelo posebni in se mi zdi, da me je tisto potovanje, v katerega sem potem vstopil s čisto drugo optiko in s čisto drugo naravnanostjo, da me je nagovorilo v en nov potovalni val skozi življenje z enim drugačnim objektivom. Ne. No, to sem jaz videl ljudi, ki sem jih prepričal, nekatere, recimo, da so jih dali z mano potovati, ne, pa niso prej potovali, so potem točno to, ne, ko so se oni vklopili noter v to in da začeli drugače gledati, ne samo kot turisti, ampak kot ljudje, ne, jih je tudi dejansko nekaj spremenilo in so dobili to željo po še novih potovanjih, novih odkrivanjih, bom rekel, novem iskanju, ne. Tako je ta prestop je zelo bistven, ne. Če ga dosežeš, ne, potem se plavaš noter, bom rekel, v tem morju različnih, ne vem. Kako pomemben je vodnik? Za rekel tako osebno, ne, gledam tudi, da včasih tudi sam potujem ali pa tako, ampak vodnik je zelo, zelo važen, predvsem zaradi skupine. Mogoče osebno meni ne toliko za tisto, kar določene informacije ti lahko že sam danes poiščeš, tudi če ne zna vsega povedati ali pa ne, ampak se mi zdi, če je skupina, da skuša skupino povezati, ker običajno na taka potovanja, no, vsaj jaz sem hodil, kjer je organiziral sam in si mogel potem se vključiti. Zdaj nekateri grejo v parih, kakšni grejo 3-4 prijatelji, ne. Zdaj, če je skupina tam 15-20 ljudi, je zelo važno, da je ta skupina homogena na koncu, sploh če gre skozi različne etape potovanja, ki niso hotelske samo, da imaš samo luksus, ko se moraš prilagajati, ne. In tukaj se mi zdi, da vodnik je zelo važen moment, če zna povezati, če zna, bom rekel, videti tudi razbrati takoj sopotnike, kaj komu leži, zakaj je kakšen primer, mislim, smo različni karakteri, ne, konec koncev 3 različnih poklicev in vsega, ko pridemo skupaj. Običajno, ko so bili vodniki taki, se je ustvarila ena taka super lepa vzdušje, no. Zdaj smo reči, da kar nekaj potovanj, ko sem mogoče vsaj 10 je bilo takih, ko smo se potem vedno, pa ne samo enkrat, tudi večkrat dobili pri meni v Piranu, cela skupina z vodnikom, preživeli cel vikend skupaj, smo spet odkrivali, se pogovarjali in postali prijatelji, ne. Ampak to je dejansko odvisno res od vodnika, če vodnik zna zanimirati in pokazati malo več, kot samo tisto, da ti pove, avtobus je tam organiziran, nastanitev, hrano in tako naprej, ne. Tako da razmišljam, da bi bili kot župnik oziroma kot duhovnik, da bi bili zelo verjetno zelo dober vodnik. Ste kdaj razmišljali o tem, da bi šli na primer v Oskarjevo znamenito vodniško šolo? Nisem razmišljal, so me pa že povabili nekatere agencije na to temo.
Ne, jaz mislim, sem vodnik bil tako privat, za kakšne manjše skupine, ki sem jih sam, recimo za naše letnike osnovno šolo, vsakih 5 let sem organiziral, pa še organiziram kakšen 3-dnevni izlet, enkrat sem jih peljal v London, enkrat v Barcelono. Bom rekel, na tak način. Letos naš pevski zbor v Barcelono ponovno hmaši familijo. To moramo posebej izpostaviti. Ne? Tukaj mi ne boste kratko šli. To je bil dogodek, ja. Ampak lani je bil en tak zahteven dogodek, ko sem pa celo letalo najel, čarter. In so vsi rekli, sicer tudi ne vem, kaj ampak sem se napolnil celo letalo in naredil program za Izmir in Efes. In smo leteli za 3 dni dol. Več zgodb vključil noter, ampak polno letalo, to je bila res zanimiva izkušnja. In to ste se sami zorganizirali? Vse sam, ja. In je bilo kar, ampak tako, na to vprašanje, ki ste me vprašali, če bi bil vodnik, niti ne, da bi to ležalo. Ja, če je majhna skupinca, 3, 4, 5, tako da je, se mi zdi z veseljem. Ko je pa to velika odgovornost in potem ampak ste v službi vodnik, koliko ja, se moče zaradi tega, veste. Ja, moče zaradi tega, potem hočem imeti 1-2 tedna ne biti pastir, ne vodnik, ampak biti eden in se prepustiti na tak način. Tu je, se lepo sliši biti pastir, biti vodnik, ampak to je vedno odgovornost in vedno te gledajo, kaj boš, kako boš, ne, in včasih rabiš reči, ok, zdaj sem pa samo vzorko. Bravo. Ste pa pred kratkim, kar ste omenili, maševalo Sagradi Familiji v Barceloni, o tej Gaudijevi mega stvaritvi, nedokončani. Ja, zdaj bo 10. junija bo 100 let, kar je Gaudij umrl in mislim, da tudi papež obišče. Jaz sem si želel letošnje leto to narediti in ker imam neke veze prej in nisem bil prvič v Barceloni in v bistvu imam tudi moja kolegica oziroma tako rekoč sošolka je bila v Rimu, je Katalonka iz Barcelone in tam profesorca na univerzi. V glavnem sem razpredel mrežo po Barceloni in so mi dali možnost, da bi že 2 leti nazaj sem prvič maševal v kripti na grobu, kar mi je bilo res izjemna čast. Na grobu Gaudija, ampak celo ob 100-letnici, ker sem vedel, da bi jo končali in so končali, bom rekel, najvišji zvonik na svetu, je zdaj končan. Potem se je pa ponudila priložnost, da v baziliki sami, ki je samo enkrat na teden maša gor na vrhu, ki pa spremlja tam do 5000 ljudi. In to se je zgodilo in potem sem jaz, ker so mi rekli, moče pa zbor in sem še zbor vzel in smo potem zborom to naredili in so peli slovensko mašo. In vi ste maševali v slovenščini? Del slovensko in del latinsko, mislim, dol je bilo, v kripti smo imeli angleško slovensko, gor je bilo pa v večjih jezikih, ne, in je bilo pri tisti maši, mislim, da je bilo 2500 ljudi naključenih gor v baziliki. Spodaj smo pa nas je bilo moče, ne vem, enih 100. Zanimivo je tudi to, da je takrat je, ko smo leteli z letalom dol, sem na Brniku srečal našo predsednico Natašo, ki je letela slučajno isti termin v Barcelone, pa sem povabil in tako da je naslednji dan prišla k naši maši, slovenski v kripto, ja. Bravo. Tako razmišljam, če bi eno paralelo s svetom rock'n'rolla izvedel, to je maševati v Gaudijevi katedrali v Barceloni, tako kot bi igral na Wembley stadionu. Zna biti, no, jaz pri športu sem zelo out, tako da tega občutka nimam, ampak je ena taka, meni je bilo osebno, bom rekel, predvsem, ker sem res velik fan Gaudija in njegove arhitekture in v bistvu Sagrado spremljam že 40 let, kar sem bil prvič dol, kako je tudi rasla, ki je bila še brez strehe, brez vsega in se mi zdi pa tudi on, Gaudij, kot ne samo kot arhitekt, kot človek, kot duhoven človek, ki me je zelo nagovoril, no. In potem, če vlečeš malo sporednosti še s našim Plečnikom, vidiš, da sta bila oba zelo podobna, hkrati misleca, asketa in hkrati veliko ustvarila, ne, in takih stvari, ki so res presežne.
In sploh, če gledam nazaj, za 100 let nazaj, in še več, ki je on ustvaril, še danes so zelo moderne. Kaj šele pred 100 leti, kako je to, da si je upal drznil, bom rekel, iti v tako arhitekturo, ne? Kako, mislim, glede na to, da je tudi ta sakralna arhitektura je ponavadi znotraj teh potovalnih itinerarjev zelo pomembno umeščena, ne? Pa vi ste velik zaščitnik tega, pa velik ljubitelj v Piranu, delate naravnost čudeže, koliko ste že obnovili enih stvari. Še čaka veliko, ampak ja. Premalokrat se res vprašamo, kaj je štos, ne? Kaj, mislim, nekaj, što se verjetno je to težko odgovoriti, ker je tako že popolnoma eteričen odgovor, ampak recimo, kako pogledaš to Plečnikovo cerkev na Barju, ne? Te naj govori na nek poseben način, ne? Nihče ne more ravnodušno oditi od tega. Ja, in to dejansko, Kje je catch? to so stvari, težko je to veliko, da bi zdaj opisal, ampak to je tisto, kar je presežno, kar je več, kar nek umetnik da noter. In mogoče niti ne moš opisati, ampak dejansko te posrka. Mislim, čutiš, da je nekaj več. Ne vem, zdaj, ali je to, mislim, okej, zame vsaka prava umetnost je dejansko presežna, ne. In tukaj vidim veliko sorodnosti, ne, z religijo. Oboje, mislim, zame prava umetnost dejansko vodi onkraj, ne, se pravi, vodi do Boga, do absolutnega. In zato meni osebno tudi, bom rekel, umetnost zelo pri srcu, ko potujemo okrog, pa ne samo cerkve, bom rekel, tudi templji zanimivi, ki so grajeni, ali pa mošeje, ki jih imaš po svetu, ki ti vzamejo sapo, ne, rečeš, ne. In hkrati vidiš, da so ti ljudje, ko so to ustvarjali, ne, so dejansko hoteli tisto najboljše, najlepše, kar premorejo, dati, v bistvu posvetiti Bogu, ne. Se pravi, iz človeške duše tisto najlepše predstaviti na ta način. Zaradi tega mislim, da so nastale vse te čudovite katedrale po svetu, vse umetnine, ki so večinoma, so dejansko povezane z presežnim. Pa tudi, kadar niso posredno, so neposredno. Ja, tudi. Če tako razmišljamo, vse, kar je prišlo po kanalu znanosti ali po umetnosti, razkriva misterij univerzuma in prihaja iz dobrega. Tukaj je prepleteno, res je, mislim, tukaj je človek ta večni iskalec med tem in bom rekel, življenje je ena vznemirljiva dogodivščina, vznemirljivo potovanje, ne. Sploh, če si piranski župnik. Ja, ne vem, tu sem pa slučajno postal. To je bilo slučajno, ne, ker tu smo lepo zašpilila to debato, zdaj, ker Piran je eno zelo zanimivo srednjeveško mestece. Zdaj, če vam jaz povem, da do leta 2000, ko sem jaz postal župnik, se pravi, sem celo 3. tisočletje že v Piranu. Wow. Nisem bil nikoli v Piranu prej. Resno. Prehodil že na pol sveta mogoče. In ko sem se vrnil z Rima leta 2000 julija, ne, ko sem šel v Koper k škofu, ko sem vedel, zdaj bom dal na župlijo, je rekel, ti kaj misliš o Piranu? Sem rekel, ne vem, nič. Nisem bil, poznam Portorož, poznam Izrael, Koper, ampak Piran je vedno bil izven poti, mislim, na morje nisem hodil, ko smo imeli doma kmetijo, in on pravi, jaz te vidim v Piranu. In kar sem jaz v Piranu, poznal sem ga s fotografij, vedel sem, da je ena velika cerkev gor, nisem takrat vedel, da jih je 10, nič. In jaz dobim dekret in potem je dal 3 dni za premislek in je rekel, je še kakšna druga možnost, ne, še že, ne, saj nima nič proti Piranu, ampak jaz nisem vedel, kaj me čaka tam. Rekel, Bertoki se letos menijo, ampak daj ti dan 3 dni pa premisli, ali greš Bertoke ali greš v Piran, jaz sicer te vidim v Piranu. No, in jaz vem potem domov, kličem malo moje kolege okoli, ne, in so rekli, kam te bo dal škof. Se ker vem, Piran mi ponuja, kaj vsi, odado že, pejdi kam nakoli, samo Piran ne hodi. Zakaj ne?
Zukaj Piran je zelo zahtevna županija. Na lepo, tako po letu daleč je čudovita. Ne? Prvič, glede število cerkva, ki jih moraš vzdrževati, ima problem je drugi, ne? Majhna skupnost katoličanov in v bistvu tudi majhna skupnost vseh prebivalcev. To je posledica zgodovine, da je bil... Leta 1956 se je naredil tisti eksodus od 1954 do 1956 in vsi domačini, ker Piran je bil italijansko mesto od tamti veka, iz tega tudi prej nisem vedel, ker v zgodovini smo se učili samo del zgodovine, ne? Smo rekli, samo mi smo izgubili Trst in Mnogi poslušalci ali pa poslušalke bodo rekli, da so to zdaj bogokletne besede, ampak je to zgodovinsko dejstvo. To je zgodovinsko dejstvo in je tukaj večina ljudi, žal, ki ne živi dol v slovenski Istri, tega ne pozna. In tudi jaz, ko sem prišel, jaz sem rekel, kaj zdaj tukaj delajo Italijani, zakaj je dvojezično, ne? Pa sej oni so prišli, večina ljudi misli, ne vem, v času fašizma in kaj tukaj počnejo. Ko sem šel izgledati krstne knjige, mi v Piranu imamo najstarejše krstne knjige kontinuirano v Sloveniji. Brez presledka, od 1540, skoraj 500 let. Wow. In vidiš, da do leta 45 oziroma do 54 ni enega slovenskega pa slovanskega primka. Samo italijanski oziroma beleški romanski. Ne? In bolje je zagotovil, da jaz sem živel, Piran je župlija več kot 1000 let, ne? Stara. Jaz sem živel tretji slovenski župnik v zgodovini Pirana. Prvi je prišel leta 65. Wow. Je zdržal veliko, 28 let, drugi je zdržal samo 7 let, no jaz sem zdaj že blizu rekorda, ker sem že 26 let. Čestitam. To je ena stvar, ne? Potem je, in ker se je mesto spraznilo, ne, je takrat prišlo v mesto različni narodi in različne tudi vere. In tu je veliko res multikulturno, multinacionalno in multireligijsko mesto. Ne? Tako da zdaj smo dejansko katoličani tako rekoč v manjšini in zdaj ostali duhovniki so več namen vedeli, kakšen je ta problem pastoralni. Ne? In se noben tega ni želel. Jaz sem potem šel po škofu in sem rekel, ja grem. In mi je napisal dekret in jaz se točno spomnim, mislim doma s Cola na Dajdnišno. Sem gledal na avtokarti, kako prideš do Pirana. In me je avtokarta, ni bil še Garmina, ne? Pripeljala na Tartinov trg, tam sem pustil avto in videl sem cerkev gor, sem šel v cerkve, v glavnem, ko sem prišel nazaj, sem imel že kazen za napačno parkiranje, ker nisem vedel, kje je župnišče, kje prideš do župnišča in tako naprej. Lep sprejem. Ja. Ampak jaz sem potem, ko bi rekel, začel plavati v tem smislu in sem se prepustil in sem zljubil, moram reči, že sem zljubil mesto in ljudi in tudi vse probleme, ki jih imam, ampak ljudje ponovadi, tudi danes, moji kolegi rečejo, ja, Piran, pa ne. Če ti živiš s Piranom, ti toliko lepega da, samo ga moraš na prav način sprejeti in potem, kot rečeno, malo poznam zgodovino in če sem česa vesel, sem vesel tega, da smo v zadnjih letih 10 uspeli povezati tudi te prebivalce, ki so šli takrat ven, ker tukaj je bilo veliko čustvene bolečine, zamir vsega, kar se je takrat dogajalo, ne? Ker so ti ljudje morali pustiti svoje domove. In v bistvu jaz sem rabil 17 let, da smo uspeli prvič narediti skupno slovesnost ob Svetem Juriju, ki je naš zavetnik, ne? Pa procesijo z Pirančani, ki so ostali, italijanska skupnost, za prišleki, ki so prišli od leta 56 do danes, in s tistim, ki so šli čez mejo. Piraneži. Piranezi, ja. Tako da je ta dinamika piranska je zelo raznolika, ne, in potem kot župnik moraš, pa še nekaj, ne, ko sem prišel kot župnik dol, nisem bil veliko sprejet kot ne vem kaj, ne. Tukaj recimo, mi rečemo na celini, ne. Ja. Če si župnik, ne, imaš že takoj status, kamorkoli prideš. Večina ljudi te sprejme kot, ne, dol župnik ne pomeni nič, ne. V tem smislu, da bi, ko sem se šel predstaviti na občino, da bi kaj skupaj naredili,
sem šel zelo poklapan prvič iz občine. So rekli, pa vi ne veste, da pri nas je pa ločeno celotna država. Jaz sem rekel, dajmo narediti nekaj skupaj za turizem, za ljudi, ki tukaj da povezujemo, ne. No, ampak z leti smo uspeli nekaj povezati in sem tega vesel, da ljudje malo čutijo pripadnosti, ker so dejansko prišli od drugod in da zdaj čutijo vsaj nekateri, da so te cerkve, čeprav jih niso njihovi nonoti zgradili, ne, pa tudi če oni ne hodijo v cerkev, ampak da čutijo, da je to njihova dediščina, za katero morajo biti, jaz sem rekel, 3 korake moram narediti. Prvič, da pokažem ljudem, kaj imamo, da poznajo. Drugič, da so ponosni na to, ne. In če že to dosežeš, potem je tretja, da si tudi odgovoren. Da za to skrbiš, ne. Tukaj še šepa, ne. Ampak, okej. Najlepša hvala za tale uvid v zakulisje vašega biznisa, ker zdaj razumem, recimo privilegije sprejete na župnijo nekje na Gorenjskem, kjer je 100% prebivalstva hodi tudi k maši, ima verjetno posledično, se to pozna tudi na občinski odločevalski ravni. Povsod. Piran je bil pa izziv. Piran je bil izziv, ampak mi ni žal, da sem se takrat tako odločil. In res nisem pričakoval, da bom toliko časa, ampak očitno... Se imate dobro zgodbo, ker vas je tudi tisto, kako bi rekel, je prav sekularni del prebivalstva, lepo sprejel, vas poznajo, ste faca tam. To sem vesel, da sem zdaj nekje, da mislim, da lahko sem sogovornik, bom rekel, pa tudi, mi smo potem tudi startali v župniji, ustanovili smo društvo prijatelji zakladov Svetega Jurija, ki so v glavnem člani tudi neverujoči, ampak vse svojega področja, konzervatorji, restauratorji, umetniki, glasbeniki, in smo začeli organizirati razstave, ne, s tem prvim korakom, ne, da ljudje spoznajo, kaj imamo v Piranu. Ker niso vedeli, da je 10 cerkovanj, to so majhne pa biserčki, ne. In potem imamo razstave, tu zdaj že 25 let, stvari tečejo, Križopot, Jasence, druge, ne vem, kot zanimivost, ne povem, zdaj smo imeli razstavo, poznajo vsi gledalci, Punto, Marija Zdravja, to je najbolj zahodna točka slovenske obale, ne. Tam je cerkvica, ki je zelo slabem stanju zaradi soli, ampak zdaj smo imeli Križopot profesorja Jurija Seljana. V enem mesecu, pa po 6 ur smo imeli na dan odprto cerkev z varovanjem, je obiskalo razstavo 18.100 ljudi. Wow, čestitam. To pomeni, Piran priteguje. Dati mu moraš vsebino na nek način. Zaradi tega sem potem tudi začel z župnijskim muzejem, ne. Imamo odprte gor, ker naša stolnica Svetega Jurija ima res bogato zgodovino. In smo naredili zakladnico, arheološko jamo, lapidari, kjer ljudje lahko grejo v bistvu 2000 let nazaj do rimske dobe. Zakaj se pa reče stolnica, če ni bil tam škofovski sedež? To je pa, moramo vedeti, to je ljudsko, ne. Ko so prišli prebivalci po letu 56, prej so domačini te cerkve rekli domo. Domo v italijanščini je pa, ni samo stolnica, ker v bistvu katedrale je stolnica prav, ne, se pravi sedež škofa. Domo je tudi lahko, ali pa ne. Poznamo milanski domo, ne, milanska stolnica, ki je sedež. Ampak domo je lahko tudi zelo pomembna cerkev, ki pa ni sedež. In ko so prišli Slovenci, so avtomatsko ta domo prevedli v stolnico. In tako je zdaj že 70 let, recimo, ostalo ljudsko stolnica, čeprav to ni. Je pa bila kapiteljska cerkev, ne, imela pa nekoč kapitelj, kanonike, tako da uradno v bistvu, če bi jaz imel kapitelj, se pravi kanonike, bi jaz bil prošt, ne. Kar nekoč je bil župnik, je bil 10 kanonikov, 3 kaplane, to je bil res arzenal velik klerikov. Zdaj od tega sem stal jaz sam, z stolnico in 9 cerkvami v Piranu. Jih je imel pa 23 Piran. Mogoče boste pa kdaj škof. Ni moja želja. To me še zanima, da ta pogovor o popotovanjih in bom rekel na nek način tudi turizmu zaključujem mogoče skozi eno tako prvo osebno izkušnjo mesta, ker Piran je povsem tudi mesto, ki ga, bom rekel, neka taka ekonomija, kot je turizem, zaznamuje, poganja in na nek način tudi spremeni v dobrem in slabem. Tudi slabem.
smo že bili na meji in so leta, ko smo na meji, bom rekel tega, kaj lahko Piran sprejme, ne. Piran pač ima, kot rečem, srednjeveško mesto, ki je bilo zgrajeno za drugačen način življenja, ne. Nekoč je imel Piran 6-7 tisoč ljudi, ne. Danes ima Piran stalnih prebivalcev moče nas je 800 noter. Prijavljenih je 4500 približno. Zato pravijo Piran najbolj naseljeno mesto na Unu. To so ljudje, ki so prijavljeni, samo prijavljeni, da imajo nek bonus, imajo svoje vikende, ne. Ampak dejansko v živečih nas je moče 800. Kar pomeni, da mesto kot tako izumira in prihajajo noter ljudje, ki hočejo samo nekaj potegniti iz Pirana, ne pa pustiti. Zelo malo takih, ki želijo nekaj narediti za skupnost, ne. To so ene vrste turisti, ne. Potem so pa ti dnevni ali pa tedenski turisti, ki pa prihajajo, to je pa zdaj ratalo že zelo obremenjujoče, ne, ker pač prostora ni in drugič, ko ti pride toliko ljudi hkrati, sicer ja, prinesejo nekaj denarja, rekel, za lokalno prebivalstvo, da tega želijo, ampak hkrati tudi nevoljo, ker ti recimo poleti, ko greš v Mercator ali pa nekom trgovino, čakaš meni pol ure, Da boš kupil žemljo. Da boš kupil žemljo, ne? Ali pa nekje. S tem, da tudi cene ostalih stvari so višje, so prilagojene na turizem, ne? In tukaj tega... Verjetno tudi govorim o teh 800 stalnih ujetnikov turizma, je verjetno tudi ta populacija razdvojena, ker ne kapitalizirajo vsi na turizmu, nekateri so verjetno Eni imajo nepremičnine, oddajajo potem Airbnb in dobre stvari, eni ne. Mislim, Piran ima strukturo zelo, socialno gledano nismo, to so ljudje, ki so zaposleni v gostinstvu, v hotelih, v takih stvareh, ni to recimo nekih podjetij, ne vem česa. A ste slučajno brali knjigo od Ivice Pavičiča, Knjiga o jugu? Ja. Zelo zanimivo vam priporočam kot piranskemu župniku, to je en hrvaški avtor, ki je pravzaprav popisal zgodovino celega Jadrana. No? On je osredotočen predvsem na Hrvaško, ampak zgodbe so iste. Se pravi, cela zgodovina od predvojne do današnjih dni in predvsem vpliva in ideje, kako je v bistvu na mentaliteto priobalnega življa vplivala ideja in razvoj turizma v tej regiji. Zelo zanimivo branje. Tako da turisti, mislim, jaz tudi, da potujem, skušam včasih tudi potem turiste razumeti, ko pridejo, ne, čeprav, vse pravim, včasih te že malo čez glavo, ne, ki je tega dosti, ampak se poskušam živeti, sam sebi rečem, čakaj, le, on je zdaj prišel sem in pričakuje nekaj nebla, ne, bodi toliko poskušajo omogočiti. Mi smo tudi zvonik odprli kot razredno točko, pa take stvari, pa ta pastoralno-kulturni center Georgios, kjer so kulturni dogodki, koncerti, ne. Tako da včasih prav, ker sam potuješ, ne veš, kako se počutiš, če te nekdo nekje lepo spreme in kaj ti tisto pomeni, skušaš potem tudi sam to prenesti na druge turiste. Čeprav se pravi, ne uspejo vedno, ker včasih imaš dober dan, včasih ničkam slab, včasih imaš milijon problemov drugih za rešiti, ne. Tako da ja. Je pa res, da doskrat turisti, prva stvar, ki je, poješ župnik ali župnišče, ne, to je, bom rekel, punto di riferimento. Gospod Zorko Bajc, najlepša hvala za tale pogovor. Moram reči, da je presegel moje pričakovanja. Hvala lepa. Mogoče še eno povabilo na koncu. Rekli ste, da oktobra potujete. Z Oskarjem organizirala eno zelo tako posebno potovanje, sicer eno amazonsko izkušnjo v zahodni Amazoniji, Brazilije. Mislim, da bi rabili na krovu kanuja enega dobrega župnika. Z veseljem, ker mislim, da pod kanujem bojo pa plavale prebivalke Pirana. Točno to. Najlepša hvala.